V naslednjem primeru bomo uporabili povezani seznam, v katerega bomo vpisali ime, priimek, število opravljenih ur ter urno postavko. Se pravi, določen del niza, ki smo ga videli v prejšnjih dveh primerih, bomo ločeno zapisali kot elemente povezanega seznama, kar nam bo omogočilo, na primer, da preračunamo število opravljenih ur. Tule bom kodo primera 33 postavil na odložišče in ustvarim nov javanski projekt, to bo primer 34. Ustvarim nov razred, primer 34 ter prilepim kodo primera 33. Tule moram spremeniti ime razreda v primer 34. Takole pri imenu datoteke bi tule prav tako spremenili pot, tule bi zapisali primer 34, hkrati pa moramo iz direktorija java primer 33 src datoteko vhodni podatki prekopirati v primer 34 direktorij src. Takole, tule vidimo, da imam na C-disku v direktoriju java primer 34 src sedaj datoteko z imenom vhodni podatki, vsebina te datoteke je prikazana. Tule, se pravi, naša imena, priimki, število opravljenih ur ter urne postavke. Takole, no, v nadaljevanju bomo sedaj uporabili povezane sezname za vpis posameznih elementov oziroma vrednosti iz naše tekstne datoteke. Takole tule bomo v funkciji main deklarirali polja, v katera bomo vpisali podatke iz tekstne datoteke. Uporabimo linked list tipa string, potem podamo ime spremenljivke, to bo seznam imen, in ustvarimo nov povezani seznam tipa string. Na koncu moramo podati oklepaj zaklepaj, da kreiramo nov povezani seznam. Takole potem sledi seznam za priimke, takole bomo uporabili odložišče, da naredimo, se pravi, seznam priimkov, potem opravljenih ur ter seznam urnih postav. Pri tem bo seznam opravljenih ur celoštevilska spremenljivka, kar moramo tule
upoštevati oziroma spremeniti tip iz stringa v integer. Za urne postavke pa bomo uporabili tip double, tako da moramo to pri deklaraciji spremeniti. Takole, tu smo sedaj definirali povezani seznam za imena, priimke, opravljene ure in urne postavke. Del, v katerem smo brali datoteko, ostane podoben, razen spremembe poti na primer 34. Nato pa v zanki while uporabimo najprej ločilo, ki ga predstavlja presledek. Tule bomo zapisali kodo, ki nam bo razdelila vrstico glede na presledke. No, še pred zanko bomo poleg niza tule za vrstico, v mojem primeru 36, deklarirali znakovni, se pravi polje znakovnih nizov, zapišem string oglate oklepaje ter ime spremenljivke vrstica iz datoteke. To polje znakovnih nizov bo služilo vnosu imena, priimka, opravljenih ur ter urnih postavk ločeno, se pravi, vsak del bo zapisan v polju znakovnih nizov. Takole, no, tule bomo sedaj v nadaljevanju uporabili spremenljivko vrstica datoteke, ki bo enaka niz, se pravi, enaka bo nizu, ki ga bomo razdelili glede na preslednico oziroma presledek. Nad nizom naredimo razrez, uporabim funkcijo trim, se pravi za razrez. Potem podam tule z ukazom split in argumentom preslednice oziroma presledka, da se bo vrstica razdelila glede na presledke. V komentar lahko zapišemo, da vrstico razdelimo glede na presledke. Se pravi, tole je naš presledek in jih zapišemo v polje. Učinek tega stavka oziroma tega dela kode bomo videli v nadaljevanju. Takole, potem pa sledi vstavitev posameznih delov v seznam. Najprej v seznam imen, tu uporabimo funkcijo add. Uporabimo vrstico iz datoteke z indeksom 0. Takole, se pravi, prvi vpis z indeksom 0.
Pravi, to je del komentarja, to je prvi opis z indeksom. Nič. Do prvega presledka je vpisano ime. Takole, potem imamo seznam priimkov. Seznam priimkov. Tu dodamo vrstico iz datoteke z indeksom 1. Takole, drugi pis z indeksom 1. To je priimek. Potem imamo seznam opravljenih ur, ki mu dodamo vrednost iz polja znakovnih nizov. Tu zapišem integer.parseInt, ki mi izloči iz znakovnega niza celoštevilsko vrednost. Uporabim vrstico datoteke z indeksom 2, se pravi, to je tretji vnos, ki mi predstavlja število ur. To je tretji pis z indeksom 2. Na to pa sledi še seznam urnih postavk. Tu pa moramo narediti pretvorbo v tip double. Uporabimo razčlenjevalnik. Razčlenjevalnik za vnos na četrtem mestu. To je v našem primeru vrstica iz datoteke, se pravi polje znakovnih nizov, vrstica iz datoteke z indeksom 3. Takole. In to je urna postavka. To je četrti pis z indeksom 3. Takole. Tule imamo sedaj izpis v konzolo, se pravi, ta vrstica lahko tule ostane. No, kaj lahko naredimo tule v nadaljevanju? Se pravi, za delom try catch lahko naredimo izpis spremenljivk iz seznama. Uporabimo systemout.print printline. Takole naredimo črto. Takole. No, in tule zapišemo v drugem delu. Zapišemo število zapisov v seznamu. Je enako. No, in tule dodamo seznam imen.size in dobimo
število zapisov v seznamu. Shranim kodo s pritiskom na kombinacijo tipk Ctrl-S in na to poženem zadevo s kombinacijo tipk Ctrl-F11. Takole vidimo, da ta del kode deluje. Izpis tule je enak kot v prejšnjem primeru. Nova stvar, ki smo jo tule dodali, je izpis števila zapisov v seznamu.